njegovo odločitev treba vzeti na znanje in se tako tudi pripraviti. Mi se bomo seveda posvetovali, kaj in kako bomo storili za to, da bo delo v parlamentu nemoteno potekalo tudi po njegovem odstopu. Moram pa reči, da je, mislim, da največja parlamentarna stranka in koalicija pokazala veliko razumevanje za podporo nekomu, ki sploh ni prišel iz njenih vrst. To pa zato, ker se nam je zdelo pomembno, da nemoteno potekajo vsi politični procesi v državi, ne glede na to, kdo je na čelu institucij takih, ker je vprašanje njihove politične pripadnosti absolutno nepomembno v razmerju z težo problemov, ki jih morajo kot gospodari teh institucij regulirati. Torej, obžalujem njegovo odločitev, jo spoštujem, pripravljamo se na alternative, ki bodo omogočile nemoten politični proces.